feedback na zadnjega govornika, čeprav sta bila tudi prejšnja dva zelo zanimiva, sem si zapisoval marsikaj zanimivega tudi zame bilo. Jaz sicer sem iz neke druge zgodbe tukaj, ne. Leto aktivnega staranja in medgeneracijske solidarnosti prehaja prihodnje leto. Kljub temu pa bo prostovoljstvo en pomemben sestavni del tudi tega prihodnega leta. Jaz nekako, kar se prostovoljstva tiče, ne bom nikoli pozabil ene informacije, ki mi jo je nekoč dal dr. Ramovš. Bilo je po prvi svetovni vojni v zahodni Evropi je bila huda kriza, oziroma po celem svetu, tudi v Avstriji tedajni. Študentje so delali pri znanem psihiatru Viktorju Franklu in bila je lakota. Viktor Frankl jim je dejal, začnite se ukvarjati s prostovoljstvom. Morda s tem ne boste rešili svojih problemov s trebuhom, boste pa rešili probleme v svojih glavah. In na to se jaz večkrat spomnim. Kar se pa tiče leta 2012, evropskega leta, pa mislim, da bi, preden direktno odgovorim na to vaše vprašanje, mogel malce zgodovine povedati, kako smo pravzaprav prišli do tega leta. Kot smo danes že nekajkrat slišali, kot bolj ali manj vsi vemo, Evropa in pretežni del preostalega sveta se stara. Kaj je zdaj to staranje? Kdaj smo stari? Star je za nekoga, ki je 18 let star, je star nekdo, ki ima 2 meseca več, je že orang star. To je seveda zelo subjektivno. Z vidika zaposlovanja smo recimo tisti, ki imamo 50 let že v neki drugi zgodbi, kot tisti, ko smo jih imeli 30 let. V statistiki se kot starost pogosto jemljejo leta 65, sicer pa kot tista visoka starost, ko ljudje pretežno potrebujejo pomoč, pa se to jemlje 80 oziroma 85 leta starosti. Povprečno pričakovano trajanje življenja v Sloveniji je za moške 76 let in za ženske 82. Delež starejših v Sloveniji nad 65 let je trenutno 16,5 in ta delež se veča. V tem trenutku nismo s tem deležem zelo visoko. V Evropi, recimo Nemčija ima 20%, Grčija ima 18%, vendar glede na relativno nizko rodnost se bomo tem številkam nažalost malo tudi mi približali. Samo še en podatek o tem, kako se Slovenija stara. V Sloveniji je bilo lani konec leta 220 ljudi, ki so bili starejši od 100 let. To je v bistvu glede na 10 let nazaj povečanje za 200%. To so ene take spremembe, ki absolutno zahtevajo odgovor države, ne samo države, celotne družbe, vseh nas. Evropa se je, če se umim bolj na Evropo, se je z temi vprašanji začela srečevati že razmeroma zgodaj. Začetek 80-ih let je bila na Dunaju prva konferenca Združenih narodov na to temo. Drug mejnik na to temo je bilo leto 2002, ko je bila v Madridu ponovno konferenca oziroma skupščina Združenih narodov na temo staranja. Tam so bili sprejeti pomembni sklepi, ki jih morajo države vsakih 5 let prečekirati, kako se izpolnjujejo. Evropska komisija je tudi zelo aktivna na področju odzivanja na starost, na staranje družbe. 2005 je izdala zeleno knjigo, ki je omenil že dr. Ramovš, kjer je bila nekako prvič bolj izpostavljena tudi medgeneracijska solidarnost. 2006 je recimo Evropska komisija izdala nov dokument, ki govori o demografski prihodnosti Evrope, od izzivov do priložnosti. 2007 leta je bil nov dokument spodbujanje solidarnosti med generacijami. Skratka, osnovni namen vseh teh dokumentov je nekako aktivno soočanje z povečanjem
deleža starejših ljudi v naši družbi. Pomembna preokretnica pa je, posebej za nas Slovenijo, leto 2008. V tem letu smo predsedovali Svetu Evropske unije. Tedaj smo v aprilu organizirali na Brdu pri Kranju konferenco z nazivom Medgeneracijska solidarnost za družbe sožitja in socialne povezanosti. To je bila relativno zelo uspešna mednarodna konferenca, ki je izpostavila tudi medgeneracijsko solidarnost, povezanost, soodvisnost. In še zdaj, ko sem kje, recimo nekajkrat na leto v tujini, pride kdo do mene in mi reče, to je bila pa res ena dobra konferenca. Eden od zaključkov te konference je bil tudi to, da bi se leto 2012, ki je bilo tedaj predvideno kot leto aktivnega staranja, poimenovalo tudi kot leto medgeneracijske solidarnosti. Ideja je bila, da ko govorimo o staranju, ne gre zgolj za eno generacijo, da gre za vse generacije, da je potrebno to imenovati in gledati širše. In ravno medgeneracijska solidarnost je solidarnost, ki vključuje tudi druge generacije in to tudi ne zgolj starejšo in mlajšo, ampak tudi, kolikor le lahko, tudi srednjo. Ta predlog iz te naše konference je v končni fazi bil sprejet. Bilo je pa kar veliko vzponov in padcev, tudi lobiranje je bilo tukaj veliko potrebno. Moram povedati, da nekako smo tukaj šli v korak z evropskimi nevladnimi organizacijami, kjer je nekako nosila zastavo Age platforma in skupaj smo nekako uspeli doseči, da se to leto imenuje tudi leto medgeneracijske solidarnosti. Staranje seveda ni stvar zgolj starejših, kot sem že rekel. Kot pa tudi staranje samo po sebi ni edini cilj. Ni zdaj cilj, da rečemo, malo nazaj smo imeli 30 ljudi starejših od 100, zdaj jih imamo pa 100, oziroma 220. Pomembna je tudi ta kvaliteta življenja. Vse več se govori tudi o temu. Slišim tudi debate že na to temo, da saj ljudje smo fizično sposobni doživeti 100-110 let, kaj pa čustveno, kaj pa glava, kaj pa možgani, kaj pa vprašanje demence. Zdaj prihajajo na plano ta vprašanja tudi. Recimo, v Sloveniji ima tisti, ki dopolni 65 let, moški 16 let pričakovanega življenja, ženska pa dobrih 20 let. Koliko pa ima tisti, ki dopolni 65 let pričakovanih let zdravega življenja pred sabo? Seveda manj. V Sloveniji moški 9,3, ženska pa 9,9 let. Razlika med temi številkami so pa leta pričakovanega življenja z takšno ali drugačno boleznijo. In v Sloveniji za moškega znaša 7 let, 7,1, za žensko pa 10,6 let, da bo skratka nekdo, ki ima trenutno 65 let, živel poleg tistih let zdravega življenja tudi toliko let z neko boleznijo. In smisel vseh politik in tudi te politike in obeleževanja aktivnega staranja je, da bi se ta leta življenja z neko boleznijo čim bolj skrajšala. Cilj je skrajšati skratka leta pričakovanega življenja z boleznijo, da bi, po domače rečeno, čim bolj zdravi dočakali tiste zadnje mesece življenja. Aktivno staranje ni zdaj nekaj, kar bi danes rekli, leto 2012 se bo začelo, tukaj bomo pa zdaj čez neke nove politike uvedli, zdaj se bo na zaposlovanju začelo drugače delati na področju sociale in tako naprej, ampak mi moramo to pojmovati kot nek trajnostni proces, ki sem že prej omenil, koliko raznih dogodkov je bilo v Sloveniji, je bilo iniciranih v Evropi. Tudi v Sloveniji na tem področju do sedaj nismo držali križem rok.
Recimo leta 97 oziroma 96 je bila v Sloveniji prva strategija varstva starejših, se je imenovala, ki je nekako začela razmišljati v tej smeri, da dom za starejše ni edina rešitev, ko bomo starejši, ampak so rešitve še druge. Leta 2006 je začela veljati druga strategija kakovostnega staranja, ki že pomembno temelji na medgeneracijski solidarnosti. Ta druga strategija je nastala v odličnem sodelovanju z Inštitutom Antona Trstenjaka. Je pa bazirala na tisti zeleni knjigi Evrope, ki je začela govoriti o solidarnosti. Kar se aktivnega staranja tiče, trenutno je zdaj to nek, če tako rečem, aktualen pojem. Kako je pa, rekel, družba oziroma politika prišla do tega imena aktivno staranje. Pred dobrimi 10 leti se je govorilo o uspešnem staranju, na to o zdravem staranju, na to o dobrem staranju, o optimalnem staranju. Na koncu je eno prepričanje, da bi bilo to aktivno staranje tisti naziv, tisti termin, ki bi bil dovolj širok. In tudi, recimo, definicija Svetovne zdravstvene organizacije glede aktivnega staranja pravi, da je aktivno staranje proces optimiziranja možnosti za zdravje, za vključenost v družbo in za varnost, da bi izboljšali kakovost življenja v starosti. Skratka, ta definicija je vse v tem trenutku ena od najširših in dejansko vključuje, jaz bi si upal reči, relativno vse skupine. Je res, da aktivno staranje namenjeno v prvi vrsti starejšim, ampak absolutno vključuje tudi druge generacije. Pri temu nazivu in pri obeleževanju tega leta moramo absolutno biti zelo pozorni na to, da ne bi izključevali drugih tako generacij, predvsem pa kot tudi skupin starejših, ki morda niso tako fit. Napačno je namreč tisto razmišljanje, ko kdo reče, dobro, ukvarjamo se s prostovoljstvom, bodimo aktivni, ukvarjamo se s športom in potem bomo aktivno živeli zdravo, dolgo in uspešno življenje. To nikakor ni nujno. Nikoli ne vemo, kdaj nas kakšna bolezen doleti in vedno je seveda in tudi bo v prihodnje določeno število ljudi, tudi mlajših, pa seveda predvsem starejših, ki bodo potrebovali veliko pomoči drugih. Direktor nemškega gerontološkega inštituta Clemens T. Schremer je napisal nekaj zanimivih misli o aktivnem staranju. Mislim, da na 3-4 stvari je primerno, da vas tukaj spomnim. In tudi dokazoval z analizami. Osnove za uspešno in aktivno staranje ležijo že v zgodnjih fazah življenjskega cikla. Drugo pa, nikoli ni v bistvu prepozno za začetek aktivnega staranja, za začetek ukvarjanja se z sabo, svojo prihodnostjo. Res, da je seveda bolje, da se začne čim prej, da se ustrezno izobrazi, da se začne tudi ukvarjati tudi s prostovoljstvom, z vključenostjo v družbo in tako naprej. Nikakor pa ni rečeno, da aktivno staranje že avtomatično zagotavlja zdravo in dolgo življenje. Predvsem pa je poudarjal v svojem članku na potrebo po zavedanju se tega, da starost ni to nekaj homogenega, kar smo že danes slišali. Obstojijo absolutno različni starejši ljudje, različne skupine starejših, ki imajo popolnoma različne tudi ambicije do svojega zdravja, do vključenosti v družbo in podobno. Jaz imam v svoji družini doma živa še oba očeta in mater, mamo in sta oba popolnoma različna. En bolj paše v ta
pristop, ki ga zdaj, rekel, Evropa gradi glede aktivnega staranja, drugi pa ne tako. Če zdaj lahko naredim ta korak naprej na aktivnosti, ki jih bo Slovenija na tem področju delala, to so zaenkrat še relativno okvirne aktivnosti. Vlada Republike Slovenije je konec novembra sprejela sklep, da se nekako zadolži Ministrstvo za delo, da prevzame te koordinacijske naloge na tem področju. Mi zdaj ustanavljamo koordinacijski nacionalni odbor na to temo. Imel jih bo se v začetku okoli 50 predstavnikov vseh generacij in različnih skupin, ne bo zaprt, možno se bo kasneje seveda vključiti, ker nismo prepričani, da smo zdaj v še tako širokem razmišljanju vključili popolnoma vse. V začetku leta 2012 bo nek osnovni otvoritveni dogodek na to temo, ki bo, upamo oziroma predvidevamo v eni od državnih inštitucij, upamo, da bo v državnem svetu. Na to pa planiramo po mesecih različne teme, ki se kakorkoli že dotikajo aktivnega staranja in seveda tudi medgeneracijske solidarnosti. Glavni dogodek pa planiramo v mesecu septembru, konec septembra, ko se bo, kot se že vsako leto, odvijal festival, ki ima, mislim, da še vedno sicer ime za 3. življenjsko obdobje. Gre pa to za festival, ki se vse manj ukvarja zgolj s starejšimi, ampak je vse bolj medgeneracijski, ki vse bolj skuša združiti generacije in vplivati na kakovostno in zdravo in aktivno staranje. Morebiti še nekaj razmišljanj o trenutno predlaganih temah, ki bi bile nosilne teme posameznih mesecev. Spodbujanje zaposlovanja in delovne aktivnosti za tiste v pokoju in tiste seveda, ki še niso dopolnili upokojitvene starosti. Mislimo, da je to ena pomembna tema, posebej še, če opozorim na to, da še do pred nekaj let se je v zvezi z aktivnim staranjem v bistvu razumelo le vprašanja zaposlovanja, daljšega ostajanja v aktivni dobi. Kasneje se je pa ta pojem aktivnega staranja razširil na tudi druga področja, pa tudi na druge generacije. Naslednja tema, ki mislimo, da bo in mislim, da mora biti kar na začetku, je tudi vprašanje prostovoljstva in aktivnega staranja. Morebiti bo to celo prva tema kot nek most med letošnjim letom, evropskim letom in prihodnjim letom. Naslednja tema mesečna naj bi bila skrb za bolne in invalide. Kako okrepiti varstvo ranljivih ljudi, ki so seveda še kako prisotni tudi v temi aktivnega staranja. Naslednja tema spodbujanje aktivnega staranja na lokalnem nivoju. Lokalni nivo je izjemno pomemben, tukaj smo že od dr. Movša slišali ta sosedska pomoč v krajevnih skupnosti. Naslednja tema, ki se tudi na nek način tiče lokalnega okolja, je spodbujanje mobilnosti starejših. Marsikje so ukinili avtobusne povezave, železniške povezave, ne samo starejšim, tudi drugim, brez prevoza je težko priti do nekih inštitucij javnega pomena, zdravstvenih domov, podobno. Spodbujanje zdravega staranja je bila tudi ena od možnih mesečnih tem. Spodbujanje neodvisnega življenja doma, naslednja tema. Interes večine ljudi je seveda, da bi čim dlje časa ostali doma. To je možno podaljšati z spodbujanjem, bi rekel, uvajanjem tudi alternativnih oblik bivanja oziroma tudi z uvajanjem teh sodobnih informacijskih tehnologij. Rečem, da je rdeči gum zgolj ena od možnosti.
Ne bomo smeli mimo točke medgeneracijske solidarnosti, to bo tudi mogla biti ena od tem, s tem, da mogoče je zgolj solidarnost vseeno malce oska. Marsikdo se pri solidarnosti sprašuje, kaj bom moral dati. Mogoče lahko to besedo solidarnost, ki jo nekako gradimo od leta 95, tudi malce že nadgradimo z kakšnim sodelovanjem med generacijami ali soodvisnostjo med generacijami. Mogoče se najde še kakšna druga beseda, ki je bolj atraktivna, bolj da več življenja temu. Spodbujanje strpnosti bi tudi lahko bila ena od tem. Vemo, da bo v naši družbi vse več starejših ljudi in to na različnih nivojih. Na cesti recimo bo vse več ljudi, ki bodo starejši od 70 in 80 let in včeraj sem čakal na enem križišču, kjer gre, ko se pokaže zelena luč za levo, praviloma 11 do 12 ljudi in jaz sem bil tam avtomobilov, jaz sem bil 8. na vrsti in sem videl, da drugi avto imel med prvim in drugim je bilo potem zelo velike razlike. In ko sem potem ga dohitel, tistega, ko so ostali avtomobili šli po drugih križiščih, sem videl, da je moj sosed, ki ima čez 70 let. Ne? In to je nekaj normalnega in moramo se navaditi, da pač starejši vozijo nekoliko drugače kot mlajši. Vsekakor tudi manj zaletavo. Ena od možnih tem je tudi otroci, mladina in vpliv vzgoje in izobraževanja na aktivno staranje. Kot smo prej rekli v tisti analizi te Schremerja, se ravno mlada leta, adolescenca, kaže kot en pomemben trenutek, pomembno mesto osveščanja za kasnejše zdravo in uspešno življenje. Pa mora biti še informacijska družba in aktivno staranje ter solidarnost med generacijami. Informacijska družba je pač družba, ki se vse bolj tika tudi starejših. Vse več ljudi, ki so vešči teh sodobnih oblik, informacijskih, komunikacijskih oblik, prehaja v to skupino starejših. Po drugi strani pa tudi vse več starejših kaže interes, da bi se izobraževalo na tem področju. Toliko, kar se moje predstavitve tiče, bila je mogoče malce daljša, kot sem pričakoval, upam, da je bila vsaj zanimiva, vsaj nekaj novega, upam, da sem povedal. Hvala.